Živjo, Bog, da je lepo zdrav, hvaljeni Jezus in Marija, na vekomaj, amen. Evo, kot sem rekel, mislim, da v ta prvi oddaji v letu 2022, sem rekel, da bomo gradili nekako eno tako, eno ogrodje, zato da bomo prišli do tega, da lahko duhovnikom damo par dobronamernih priporočil in nasvetov. In kot sem rekel, jaz sem si v bistvu to že tam konec decembra zapisal in pol sem rekel, lej, počas se bo gradilo do tega, da ima pa lahko to nekako spravljeno na celoto in tako da danes bom probal to narediti. Preden začnem, bi tudi rad rekel, da je v bistvu Alen Komen na Skutum Fidei večino teh stvari že o njih že govoril, sploh v eni izmed zadnjih oddaj, ko se je govorilo o duhovniku, ki je izšel iz duhovniškega stanu, tudi mislim, da je v tisti oddaji že ogromno stvari glede tega omenil, tako da je to, se bom jaz tam veliko ponavljal, mislim, oziroma bom to ponavljal, kot sem rekel, to ni stvar za enih ali drugih in tak naprej, zato ker je resnica je ena in vsem se gre za to, da bi prava tradicionalna katoliška vera bila prerojena, da bi prišla nazaj, ker nam je bila oduzeta. In se vsi trudimo, vsak po svojih močeh, da bi probali to vero, ki nam je bila dana po cerkvi od apostolov, da jo probamo zadržati, da jo probamo tudi nekako razlagati oziroma obuditi, kjer je pač zamrla. Predvsem seveda probamo to delati z molitvijo, dobrimi deli in me to spada tudi to, da probamo po svojih najboljših močeh nekak stvari razlagati, spod tiste, ki so se že izgubile. Nobena izmed stvari, o katerih govorimo, ni zrasla na mojem zelniku, ampak govorimo o tradiciji Svete katoliške cerkve in črpamo izročila in tradicije te cerkve, tako da niso to stvari, ki bi bile nam lastne, ampak so lastne cerkvi, mi samo o njih govorimo. Tako da, danes, kot sem rekel, je posebna oddaja prav za duhovnike in za eno veliko ljubeznjo do posvečenih oseb, do vseh vas, duhovnikov ali pa tisti, ki se pripravljate na duhovniški poklic, da bi vas spodbudil. Zato, ker vemo, da vsak človek rabi spodbude, vsak človek rabi, da se ga kdaj, da se ga malo okrca, kadar je to potrebno, predvsem pa, da se mu da eno spodbudo in da se vam pomaga, da lahko v polnosti živite to poklicanost, ki je izreden Božji dar, ker je Božji klic in da lahko živite svojo poklicanost tak, kot cerkev, prava, tradicionalna katoliška cerkev in tako kot apostolsko izročilo in tako kot sam Kristus od vas želi, da živite. Tako da jaz upam, da bo to komu v spodbudo, v tolažbo in sploh, da bo komu pomagal, da bo še bolj se predal svojemu poklicu. Seveda, da bi pa do tega prišlo, moramo pa vsi skupaj, sploh vsi, ki to spremljate, ki to gledate, moramo vsi moliti za naše duhovnike, da ostanejo trdni v veri in da se lahko poglobijo v tradicijo in izročilo Svete rimokatoliške cerkve. Tako da dajmo začeti, kot se spodobi z molitvijo. Oremus, prijatelji, nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum, advenia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum,
benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pute. Evo, za vas duhovnike, dajmo začeti kar po vrst. In kot sem rekel, ne, tudi Alen je o tem že veliko govoril. Prva stvar, kar se tiče duhovnikov, je oblačenje. A ne? Če bi nekaj gledali po enemu takmu, recimo, nivoju kvalitete, a ne, bi rekel, eden, ki je oblečen, duhovnik, ki je oblečen v kratko majčko ali pa v eno majčko, je recimo beta ali pa gamma, a ne, oziroma delta. A ne, recimo, eden, ki je oblečen lepo v talar, se pravi srajca z, se pravi ne v kolar, v kolar, se pravi srajca z onim ovratnikom, pa recimo črne hlače, črna srajca z, a ne, z kolarjem, recimo beta, a ne, to je že zelo v redu, da se eden vsaj lepo v kolar obleče, že to je neki, a ne, ampak res, ta prav duhovnik mora imeti talar, se pravi kesok, se pravi cela črna obleka, a ne, kaj prej kot kde preko kikla nadal, alfa plus bi bilo še, da imaš še bireto na glavo. Ves čas. Zato, ker duhovnik je posvečena oseba od ljudi vzet in je v posebnem stanju, a ne, ima blagoslovljene, posvečene roke, je edini, ki lahko iz kruha in vina to primaši z besedami, ki je v osebi Kristusa, v Kristusovi osebi spremeni v kri in telo Jezusa Kristusa. In je kot tak je alter Kristus. In duhovnik svojim oblačilom s talarjem kaže na to, da on umira sebi, da on je umrl v svetu, da je on bil odzet v sveta, zato je oblečen v črno, ki ga celega zakriva, ker on umira sebi. In to ni klerikalizem, zato ker ljudje reče, ja, pa to je tak klerikalizem, mi moramo biti duhovniki, ki moramo biti blizu ljudem, zato se moramo oblačiti tako kot ljudje. Ampak to je narobe, ti se ne približaš ljudem s tem, da se oblačiš kot oni. Ti si odbran od sveta za sveto. In duhovnik ljudi povleče k sebi prav s tem, da si oblečen tako, kot se tvojemu stanu spodobi, tako, da si oblečen za svojo poklicanost. Tako, da je Jezus rekel, ko bom povišen, bom se povlekel k sebi. Ne, ko bom tako drugi, bom se povlekel k sebi. Ne, ko bom povišen, bom se pritegnil k sebi. In isto je duhovnik. Duhovnik je oduzet, odbran od ljudstva, povišen in kot tak, pritegne ljudi sebi, ker že na zunaj veš, da je duhovnik, ne? Zato, ker duhovništvo ni služba, ni 8-urna služba, ampak je žrtev, ne? Je 24-7, je 24 ur na dan, 7 dni v tednu, ne? Duhovnik ne obstaja več svetu, on ne obstaja več sebi, ampak se odreka sebi. No, takrat, recimo primerjava, ne? Takrat moj zakon z ženo, ni 8 ur na dan zakon, ali pa moje starševstvo. To, da sem oče, ni služba, ampak je moja poklicanost. Je celo moje življenje, vsako minuto, moje življenje mora biti vsaki minuti podrejeno temu, da sem mož in da sem oče. In vse, kar ne naredim za dobro te službe, te poklicanosti, naprimer iskanje lastnih hobijev na račun družine, vsaka taka stvar je v bistvu po svoje greh. In tako da tudi duhovniki, če radi hodite v hribe ali pa če radi kolesarte, prav, ampak dejte to lepo delati v talarju, zato da se oddaleč vidi, da ste duhovnik in da lahko svojo prisotnostjo, kjerkoli pač ste, evangelizirate, svojo prisotnostjo pričate za Kristusa. Ampak če že hodite na kolo, pa če že hodite v hribe, morate vedeti, da morate biti zmeraj na voljo
zmeraj vas morajo dobiti, kadar je, če je treba slučajno koga sprevideti. Ne, in to je ena stvar, ki je moj ota ponavljal vsakič, ko mu je župnik Rupnik, ki je bil v Spodnji Idriji, ko je bil on majhen, mu je rekel, da bi bil največji greh, da bi bil to izreden smrtni greh, če on kot duhovnik ne bi bil dosegljiv, ko bi ga kdo iskal, zato ker bi bilo treba enega sprevideti, ker bi mu bilo treba dati zadnje zakramente. Torej, duhovniki se morate na tem zamisliti, ne? Kot duhovnik moraš zavzeti javno sfero, a ne, se pravi, v talarju je treba vsak dan, to je spet ena izmed dobronamernih predlogov, vsak dan en krog z rožnim vencem v rok po svoji fari. Zato ker na ta način vi date ljudem možnost, da vas srečajo. Zdaj, eni se vam bojo izogibali, ampak drugim boste pa dali možnost, da vas srečajo v vaši fari, da vas oddaleč prepoznajo kot duhovnika, tudi tisti, ki mogoče ne hodijo k maši, ali tisti, ki že dolgo niso bili pri maši, da vas oddaleč prepoznajo, in ker boste vsak dan šli z rožnim vencem okrog po svoji fari, bojo vsak dan imeli možnost vas srečati in se bo slejko prej se bo kdo opogumil in z vami začel govoriti in imate možnost, da jim prinesete Kristusa. Z svojo navzočnostjo. Tudi najmanj eno družino bi mogel vsak duhovnik obiskati enkrat na teden. Sploh tistih, ki jih že dolgo ni bilo premaš. Obisk bolnih in starih, da sploh ne govorimo, minimalno enkrat mesečno bi mogli leti po vseh hišah. V tistih, ki so stari, one mogli, katore izrabijo najmanj. Zato, da imajo priložnost za spoved, obhajilo in maziljenje. In pa vsako nedelje, najmanj vsako nedelje 2 ure v spovednic, določene ure, in to v vseh oznanilih in vsakič se reče, od te pa do te ure sem v spovednici, vsako nedeljo. Zato, da vsi vejo, da sem od te pa do te ure v spovednici. Pa a kdo pride, a pa ne pride. Če boste zmeri tam, pa tam molu, bodo prišli. Če bedna pride, molite za duše in za rešenje duš. In da ne rečemo, in kot je tudi pomožni škof Atanazij Schneider rekel, ko je bil v Sloveniji, duhovniki morajo živeti globoko duhovno življenje, globoko molitveno življenje, minimalno eno uro tihe molitve pred tabernaklem oziroma pred najsvetejšim na kolenih v cerkvi vsak dan, minimalno. To je najmanjši tist minimum, kaj je treba, ker brez tega, brez molitve pred najsvetejšim ne more biti milosti, jih preprosto ne more biti. In zdaj, če prejdemo na mašo, kot duhovniki. Seveda, prvo kot prvo, ministranti, samo fanti imajo, da ministrirajo. Zdaj, ker ne moreš ti molit, pa se v cirki se zmeri, se moli za duhovne poklice, pa ne moreš ti molit za duhovne poklice, hkrati jih pa ti ne vzgajaš. To je kot, da bi jaz molil za to, da bojo moja otroc odraslo dobre ljudi, upoštene ljudi, da bojo imeli trdno vero, da bojo živeli trdno krščansko življenje, hkrat bi jih pa ne vzgajal in bi pustil televiziji, da jih vzgaja, bi pustil šoli, da jih vzgaja, bi pustil vsem ostalim, da jih ulici, da jih vzgaja, internet in tak naprej, ker se jaz za njih molim. Ni mi pa treba nič narediti. Če hočeš ti vzgojiti duhovne poklice, jih moraš vzgajati. In vzgaja se duhovne poklice, ker so duhovniki lahko samo možje, samo fantje, samo moški, se jih vzgaja tako, da so ministranti. Ne ministrantke. In ne smemo lagati puncam in ni prav, da se laže puncam s tem, da se jih daje kot ministrantke, ker se jim s tem laže, ker se jih vzgaja za nekaj, kar ne more biti. Kar nikoli ne bojo mogli biti. In je boljš, če imate, tudi če imate sam enega, ali pa tudi dva, ali pa tudi če nimate benga fanta, je boljš, kot imate punce. Ker s tem lažete puncem in ste nepravični do fantov.
Zdaj, vsaka punca bo boljš zložila prtičk, ali pa bo, si bo prej zapomnila, kaj je treba narediti, pač to puncam peldano. Fanti pa vse drugo tuhtaj, vržeš še na žoga, pa laufaj za žoga. Ampak glej, zato jih je treba vzgajati. In jim morate to možnost dati. In v trenutku, ko imate punce kot ministrante, jim to možnost vzemujete. Zato ga bo zmeri slabši v teh stvareh. In pa, če gremo do same svete maše in daritve, zdaj vsak duhovnik, res vsak duhovnik bi mogel darovati tradicionalno latinsko mašo. In čiz vsak duhovnik najde tisoč in en izgovor, zakaj je ne more darovati in tako naprej. A petih zjutraj v kapel ali pa petih zjutraj v cerkvi vas ne bo noben motil. Ali pa ob šestih zjutraj. Imate lahko lepo vsak dan zjutraj petih ali pa ob šestih tradicionalna latinska maša. Ne rabite nobenega ministranta. Oltar je tam z relikvijami, veliki oltar in vas čaka. Zdaj, ker pa se zavedamo in seveda vemo, da pač posebej škofijski duhovniki delujejo znotraj škofije, pokorni, kakor je, dokler pač tista pokorščina gre škofu, in seveda morajo darovati novo sordo maše, se pravi mašo po ta novem misalu, po revolucionarnem misalu izpod peresa komisije, o čemer smo že govorili. Zdaj, seveda, ok, morate darovati novo sordo. Ma če darujete novo sordo, dejte se vsaj potruditi, da darujete sveto mašo in daritev na najbolj možen spoštljiv način. In seveda, ta glavne dve stvari, prva stvar je, da se maša daruje, da ste obrnjeni proti Bogu, ker je maša daritev Jezusa Kristusa, ki se daruje Bogu, se pravi, morate biti obrnjeni proti vzhodu, zdaj, ali dejanskemu ali liturgičnemu vzhodu, se pravi, ad orientem. In druga stvar, seveda, obhajilo kleče in na jezik vašim faranom. Zdaj, ker farani bojo to razumeli, če boste vi jim to razložili, zakaj to tako, da je v cerkvenemu zakonu piše, da je to primarna zaželjena oblika obhajanja, a ne? In da je obhajilo na dlani en tak indult, ki je bil nekako izposlovan, ampak je ne zaželjena oblika, je dopustno, na žalost, ampak ne zaželjeno. In da cerkev želi, da se ljudje obhajajo na jezik. In smo tudi govorili, a ne, kaj predstavlja ograja, kaj predstavlja obhajilna miza, ki ločuje nebesa in zemljo. A ne, in ko klečimo na samem robu nebes, a ne, in odpremo usta in damo jezik ven, da se dol iz nebes spusti Kristus na naš jezik. In kot sem rekel, farani bojo to razumeli, če jim boste vi to razložili, če jim boste vi povedali od danes naprej, je obhajilo izključno klečej in na jezik. In zato, ker farani si želijo imeti in potrebujejo imeti duhovnika, ki jih bo vodil. Duhovnika, da mu bojo lahko sledili. To vsaka fara potrebuje. In je žalostno, da se duhovniki obnašate velikokrat tako prestrašeno. Kaj bojo pa ljudje rekli? Pa kaj je važno, kaj bojo ljudje rekli? Vi niste od ljudi, vi ste za Boga. Vi ste izbrani izmed ljudi, odvzeti od ljudi, a ne, zato ste oblečeni v črno, ker ste umrli svetu in živite za Boga. In je važno samo to, kar Bog reče. Zdaj, če darujete, ker pač morate darovati tudi novo sordo maše, in zato, ker ne more biti v večini primerov ta preskok iz tega, da darujete novo sordo, pa do to, da darujete latinske maše, bi bilo idealno, če bi vsi duhovniki prehebljali po na latinsko mašo,
na tako mašo, kot je od zmeraj bila, taka maša, ki je rasla skozi tisočletja, od apostolov pa skozi vse te eno take organske dodatke in kak je rasla, ne, ki je ne moremo določiti datuma maši, ker so vse stvari se prepletajo in skupaj rasejo. A ne, in pol pridemo do 1969 oziroma 1970, ko se pa kar naenkrat vse to preseka in se na umeten način ustvari popolnoma nov obred. Ne, pač tako in se ta dva ne moreta primerjati. Tako da bi vsak duhovnik daroval latinsko mašo, to je nekaj, kar je najbolj potrebnega v cerkvi, ne. Ker pa, kot smo rekli, je velikokrat treba en tak mehek prehod, a ne, bi jaz rekel, se pravi, kot smo rekli, adorientem, obhajilo izključno na kolenih na jezik, ministrantje. In pol, ko imate mašo, pred mašo lahko v zakristiji se zmoli pristopne molitve, se pravi psalm 42, Judicame Deus et discerne causa meam degendo non sancta, in jih lahko v slovenščini molite, če vam je problem latinščina. Ampak da zmolite pristopne molitve, zato da lahko sploh pridete pred oltar, ne pred mizo, ampak pred oltar, da darujete mašo. In še ena stvar, ki bi jo poudaril, je to, da ko pride do najpomembnejšega dela svete maše, se pravi do posvetitve, da uporabljate izključno prvo evharistično molitvo, se pravi molitev, se pravi rimski kanon. A ne, zato ker je to edina molitev, mislim, ker je to edini pravi kanon maše. Pa še to je še tam, pa še tam je problem zdaj v Novo Sordo, zato ker je bil Mysterium Fidei vzet ven iz besede posvetitve, a ne. Ampak najmanjši minimum za vsako Novo Sordo mašo je, da uporabljate prvo evharistično molitev. Ne drugo, ne tretjo, ne četrto. Zato ker druga, tretja, četrta so vse umetne tvorbe, ki so jih kvazi arheologi skupaj spravili in trdijo, a ne, da so, recimo, druga evharistična molitev, da je najstarejša, a ne, kar sploh ni res, ke je že dokazano, da ni res. A ne, rimski kanon pa je tak, z izjemo tega Mysterium Fidei, kot se je molil zmeraj. Oziroma mislim, da od Gregorja Velikega, se pravi 6., 7. stoletje. A ne, in se pravi, najmanj, kar bi bilo treba, je, da pri vsaki maši, pa je tedenska ali pa nedeljska, se moli prvo evharistično molitev. Zato ker je ta edina molitev, ki je molitev cerkve. In še to bom rekel, ker smo že veliko sem govoril o tem, kako je nastala nova liturgija, smo govorili o Anibale Boniniju, smo govorili o konziliumu in kako so spremenili pač mašo, kako je nastal Novo Sordo in tako naprej. Eno stvar je treba vedeti sploh, zato ker vsi duhovniki, predvsem pa kler, v tej klerikalistični besedni zvezi oziroma v tem pomenu, zmeraj reče, ne, drugi vatikanski koncil, duh drugega vatikanskega koncila in zato lahko delamo pač kar hočemo. In zato hočemo imeti mašo, kakor si jo pač zamislimo. In zdaj, če jo praznujem zunaj nek, pol bom lahko pol naredil ne vem kaj. Če praznujem z otroci, imamo otroško mašo, če praznujem s skavti, imamo skavtsko mašo, če praznujem, ne vem, z invalidi, imamo invalidsko mašo, ne vem, če praznujem s padalci, imamo padalsko mašo, ne vem, ali pa s plavalci, imamo plavalsko mašo. Kakorkoli. Zato, ker nam drugi vatikanski koncil nam govori, a ne, da je treba to narediti. Sploh ni res. A ste kdaj brali Sacrosanctum Concilium? A ste kdaj brali dokumente drugega vatikanskega koncilja? Gaudium et Spes, sploh pa Sacrosanctum Concilium. V Sacrosanctum Concilium jasno piše,
In tudi v drugem, samem drugem vatikanskem koncilu so večkrat poudarili, da se rimski kanon, se pravi prva evharistična molitev, ampak niti ne to, ampak nespremenjena prva evharistična molitev, se pravi tista, ki ima Mysterium Fidei znotri besed posvetitve, da se rimski kanon ne sme spreminjati. Da mora ostati v latinščini in da mora ostati tako, kot je. Da vse drugo, ma ne vse drugo, da se lahko, ampak prav posebej, rimski kanon se ne sme spreminjati in mora ostati v latinščini. In latinščina mora biti ta dana primarna vloga v sami maši, v sami liturgiji. Gregorijanskemu koralu mora biti dana primarna vloga. Od Ad Orientem se sploh ne govori, ker je samo po sebi umevno, da je maša Ad Orientem. In potem, ko so kardinali kasnej, ko je bil konciljom že, se pravi po drugem vatikanskem konciliju, po sakrosantem konciljom, ko jim je bilo predstavljeno spremembe za pri sveti maši, ko jim je bilo predstavljeno, so jasno glasovali, da se rimski kanon ne sme spreminjati. In pa kljub temu se ga je spremenilo. Se pravi, in ga je koncili Pavel VI so ga potrdili. Se pravi, je bilo proti drugemu vatikanskemu koncilu, je ta sprememba proti željam kardinalov in škofov v drugem vatikanskem koncilu, je proti dokumentom drugega vatikanskega koncila, se pravi, sakrosantum koncilium, je proti glasovanju kardinalov po drugem vatikanskem koncilu. In je to čista zloraba avtoritete, zato da se je dodal tri druge zmišljene evharistične molitve in da se je rimski kanon še spremenil, da se mu je vzel te besede Mysterium Fidei ven iz njega in se je šlo proti buli kot primom iz Tridentinskega koncila, kjer se je pod anatemo govorilo o tem, da se to ne sme spreminjati. In da če se to spreminja, je to anatema. Tako da najmanj minimalno vsi duhovniki sploh, če se zagovarja, da hočemo biti poslušni cerkvi, poslušni črki cerkve, poslušni duhu, ma ne duhu koncila, poslušni koncilu in temu, kaj je koncil rekel, potem morate molt prvo evharistično molitev oziroma rimski kanon. Od tega se ne more odstopiti. Se pravi, Ad Orientem obhajilo izključno na kolenih in na jezik, pristopne molitve, prva evharistična molitev. In zadnja stvar je, ko je konc maše, greš tudi nazaj v zakristijo in zmolite zadnji evangelij. Se pravi, Janez, prvo poglavje, 1. do 14. Vrstica. In že, ko je beseda bila pri Bogu in beseda bila Bog. In se je naselila med nami. Zato, da se vsakič spomnite in poglavljate v ta misterij, razodete besede, ki je postale meso, in da se vrnete na začetek. Zato, ker se pa vsaka maša začne, se pravi konec maše, in se beremo v začetku je bila beseda in se vrnemo nazaj na začetek, zato da se lahko maša vedno znova poraja. Za ljudstvo pa naj pomaš, vsi pokleknejo in naj molijo molitve po maši, se pravi tri zdrave Marije, Salve Regina, se pravi pozdravljena kraljica, sveti nad angel Mihael in potem Koresus Sacratissimum Misere Nobis, se pravi presveto srce Jezusovo, smili se nas trikrat. To je pa za ljudstvo pa na konc. To je tist minimum, ki ga lahko vsak duhovnik naredi, vsi vi, ko to gledate, pa tisti pa vaši duhovni kolegi, ki mogoče to lahko to z njimi delite. Res, to je tist minimum, ki
Ma ne samo, da ga lahko, ampak morate to delati. Ker je to tudi za, predvsem, je to za vaše zveličanje, za zveličanje vaših faranov, to je izredno pomembno. A ne, in skozi vse to, da ste lepo, da ste oblečeni, takrat se vaši službi spodobi. A ne, jaz tudi, jaz sem mož in sem oče. Jaz ne morem na kruh host v enemu, v enih neprimernih cotah, v enih neprimernih oblekah. Ker ni prav mojemu stanu, kot mož in oče. A ne? Ker sem v vsakem trenutku, kjerkoli sem, sem mož in oče in moram tudi s tem, kako se oblačem, moram to nakazovati. Ne morem hoditi okrog kot nek, ne vem, kot en klošar ali pa kot en šminker, a ne? Pa zato, da bi, ne vem, da bi nase vleko kakšno pozornost posebno, zato da bi bil, ne vem, cool ali karkoli, da bi me druge gospe ali pa punce porajtale, ker ni primerno za moj stan. Jaz moram že na zunaj, s tem, da imam prstan, s tem, da sem normalno oblečen, moram nakazovati to, da sem mož in da sem oče. In se pravi, na zunaj kažem svoj stan. In isto je za duhovnike. Vi ste poročeni s cerkvijo, mislim, ste alter Kristus in morate to na zunaj kazati, se pravi, s talarjem in ste zakriti, ker ste umrli svetu. In pa globoko, globoko molitveno življenje in pa maše, da so take, kot je prav, najmanjši minimum, ne, kot smo rekli, da je to. In ko boste to delali, boste tudi počas lahko prišli do tega, da vam ne bo več problem začeti darovati tudi tradicionalno latinsko mašo, in pa lahko najprej lahko privat to začnete in jaz garantiram in bi dal ta izziv vsakmu duhovniku. Če ste še tuk proti latinski maši, en izziv, dejte 30 dni zapored. 30 dni zapored dejte darovati latinsko mašo, tradicionalno latinsko mašo. Napišite si in reče, sam 30 dni bom daroval, pa mi ni treba več. Ker vam garantiram, da če boste 30 dni zapored darovali tradicionalno latinsko mašo, ne boste več mogli biti duhovnik brez, da bi daroval tradicionalno latinsko mašo. Zato, ko boste videli, ko boste najdli ta zaklad, ki je bil zakopan, in boste bili pripravljeni za ta zaklad vse narediti. In to je ena izmed stvari, o kateri je tudi Karlo Marija Vigano govoril, ne? Če ne doživiš tega zaklada, če ga ne najdeš tega zaklada, ne moreš razumeti, o čemu sploh govorimo. In jaz vem, da veliko ljudi ne more razumeti, zakaj se toliko ženemo glede tradicionalne latinske maše. Zato, ker moreš razumeti ta zaklad, ga moreš videti, ga moreš doživeti in pol se boš na vse pre tega trudil, da bi ga tudi drugim pokazal. Tako da dejmo s tem zaključiti in dejmo zmolit en memorare, spomni se o premilo Devica Marija. Orejmo s prijatelji. Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Memorare opiissima Virgo Maria non esse auditum a seculo, quencoma tua currentem presidia tua implorantem auxilia, tua petentem suffragia esse de relictum. Ego tali animatus confidentia a te, Virgo Virginum, Mater Curo, a te venio, coram te gemens peccator assisto. Noli Mater Verbi, verba mea despicere, sed audi propitia ed exaudi. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pugdei.